Vzrok za to, da smo prišli pravzaprav do te razstave prvič, je to, da kraj se že davno ponaša z dosti fotografij. Najmanj dva sta bila v prejšnjem predvojno prvo in pa zdaj seveda tudi pe drugo. In to seveda nekaj najverjetneje postoji neke posledice tudi v tem. Res je, da danes smo vsi fotografi postali, ne? In izbira fotografije je ogromna. To se pravi, zakaj ne bi se tudi prikazali z domačo sliko, z domačim krajem, potem tudi ta drugi dve kategorije, ki sta še bile razpisane. In smo rekli, da bomo to organizirali prvič in potem upam, da bomo lahko to nadaljevali tudi bodoče. Morda tudi celo selili v drugo občine, tako da bomo na ta način probali tudi to fotografsko sposobnost ljudi prikazati drugim, ker ljudje slikamo zato, da pokažemo sliko drugemu. Ne? Večina, dosti pa imamo tudi za sebe, ampak gre za to, da danes je tehnika takšna, da se lahko res na tem igramo in smo lahko vsi profesionalci v narekovaju.